cel življenje nisem nikoli nič delal. Jaz sem bolj v bistvu len. Ker to, kar sem jaz delal, to ni delo. Jaz sem užival, to je moj hobi. Priznam, da sem Prekmurec rojen, ker je... Jaz sem v bistvu mešanca. Moj star oče, en star oče je čisti Mađar. Do Prekmure pridem te več, ne gučim več slavski. Te, to gučim, kot noj me ljudski razmijo. Veste, kako je? Moja želja je bila, ko sem bil že otrok, da bi risal risane filme, mislim. Jaz sem mene znorel sem, ko sem videl Disneyjeve risanke. Ko sem jaz končal gimnazijo, je bila vojna in meje so bile zaprte, jaz nisem mogel iti. V Evropi tega nihče ni delal. Tako da sem pač šel, se opisal na Akademijo za likovno umetnost, sem pač diplomiral kot kipar. Strip je pa bratranc od risanega filma, to se pravi isto. Filma nisem mogel delati pri nas. Ni bilo materialnih osnov, pa tudi še vedno ni bilo zanimanja za to. Pa če delal v času, kjer se ni tako lahko prodrl nekam v tujino, ne? Tudi on prav, ne prav, da to je v bistvu edina smola v njegovom življenju, da ni imel nekega menadžerja, ki bi ga zastopal v tujini, ker bi bil sigurno tudi tam priznan. Ne? Bog ne daj, da bi kaj spominjalo na ameriški strip, ker drugega pa ni bilo. Smel sem risati samo basni, tistih nekaj basni živalskih, ki so bile, ko je pa tega zmanjkalo, pa nisem vedel kaj. In sem malo zašel, sem malo začel čez plot skakati. Ne? Sem šel malo v prepovedano področje, ampak takoj so prepoved je prišla. Eno leto nisem smel risati potem stripa. Bralci, ki so se pa že navadili na Zvitorepca, so pa zahtevali, da mora biti spet naprej. In potem sem dobil proste roke, pa sem ga pa poslal v Afriko, na vesolje, pa na Divji zahod in tako sem potem 20 let risal lahko. To mu ste isto tudi sam prizna in poudarja. Ne? Bil je te prav čas na te pravo mestu in vedno moraš imeti nekega norca, ki to potegne. Ne? In on je preprost bil tak človek. Sem moral delati zelo racionalno. Jaz nisem imel niti, včasih niti papirja ni bilo. O tušu, da ne govorim o tušu, sem imel še pred vojne eno flaško, tisto sem pol tok časa vodo dolival, pa saje noter dejal, da sem šele en čas risal. To se danes ne moreš predstavljati. In ker sem jaz pol filme risal na folije, folij ni bilo. Sem rentgenskem folije prav, sem opral dol emulzijo in sem na tiste folije mogel risati. In ker sem moral tako paziti na vsak material, sem tako racionalno risal, da sem z minimalnimi risbami dosegal enak efekt, kot so drugi, ki so imeli pač te možnosti, da so pač stran vrgli, pa desetkrat, če ne. Če ni dobro, pa desetkrat. Ko so začeli televizijo, sem jaz takoj uskočil in sem začel reklamne filme delati. Dobite ga na čokoladah, dobite ga na viki kremi, dobite ga tudi na skejtih, ne? Meni se je zdel to še vedno anonimno delo in sem se želel delati risane filme za otroke. In potem mi je to možnost sem dobil, ko sem šel v Nemčijo. Sam ne moram verjeti, da sem naredil preko 10 ur risanega filma in to čisto sam. Strip ni imel priznan. So me gledali vsi dol, to so rekli, da je to kič, da jih je sram, da sem z akademije prišel, pa da se s takimi stvarmi ukvarjam. Kritike so bile in z politične strani in z strokovne, mislim. Jaz sem pa delal za ljudi, ljudje so pa zahtevali to. So čakali od tedna do tedna, so me na cesti ustavljali, kaj pa bo zdaj drug teden. Pa tak. In sem videl, da vsi čitajo, kogarkoli sem vprašal, vsi so čitali. Prvo podpisovanje takrat, torej, ko je prva knjiga išla, je bila vrsta ven iz hiše. To je bilo noro. Folk je čakal, jaz mislim tam okrog 45 minut v vrsti, samo za podpis. 23 let sem se risal te Zitorepčeve zgodbe. Te tri liki so bili vsak po svoje pozitiven, dobri. Tri dobri liki, Zitorepec, Trdonja, Lakodnik, super. Trdonja, tak malo bolj razgleden, kot pač želva stara z izkušnjami. Lakodnik tak zmeden, kot volk pač
Ne preveč inteligenten. Čeprav recimo lakotnik je moral včasih posredovati, je koga prebutal. Dokler kri ne teče, se mi zdi, da je še sprejemljivo. In se mi zdi, da je bilo to poučno, ker sem jaz s temi tremi liki dal dober vzgled proti nasilju. Torej celoten opus Mikija Mustra, kar se tiče Zvitorepca, bo prvič objavljen šele zdaj s tem zadnjim ponatisom. Prvič, da bojo res išli vsi Zvitorepci. Če si predstavljate, da je Muster risal neke rakete pred 50 leti, ne? Da je takrat ena raketa, če malo karikiram, bila to pač en soček v špičen gor, tri krilca tam zuni, zdaj imate na internetu ali kjerkoli v risankah fantastične, recimo te vesoljske ladje, ne? Ampak otrok pravzaprav ne mot, ne? Da je tam tista raketa, kaj pa vem, recimo temu totalno zastarela. Tle si lahko pogledate, kako gospod riše pri 86 letih. Ne? Torej še zmer je mojster. Ne? Da je danes tisto, kar sem jaz risal teh 50-60 let, da še vedno aktualno, da še vedno ljudje čitajo, da se še danes otroci sprejmejo tisto, kar sem risal pred 60 leti in da sem dal nekaj, kar ima eno gotovo vrednost. In to, na to sem ponosen in če pogledam nazaj, sem imel prav. Če so tisti mladinci, ki so takrat čitali Zvitorepca, so zdaj 50-60 let stari, upam, da nisem jaz kriv, da je tak svet. Thank you.